ante portas. Na arheološki fakulteti že drugo leto izvajamo program Duhovno izkopavanje, ki je namenjeno vsem, ki želijo globje spoznavati, odkrivati bogatstvo duhovnosti. Predvsem je dobra stvar pri tem programu, da je enkrat na teden, kar je mogoče združiti z apostolatom, ki ga imam drugače v svojem redovnem življenju, in hkrati vseeno zajema zelo pester nabor vsebin. Profesori so se mi zdeli zelo zanimivi, zadovoljen sem z njihovim znanjem, usposobljenostjo in tudi tem, kako so dajali možnost, da smo spraševali, da smo razpravljali med predavanji. Opažam rezultate tega študija v svojem življenju, ki je življenje doma, življenje poklicno, vnaša mi več sigurnosti, miru. Ni vsak za to, da bi šel študirati teologijo. Je pa mnogo takšnih, ki smo pripravljeni in si želimo in je tudi mnogo poklicanih v to, da v cerkvi sodelujejo kot laiki. In kje dobiti znanje, če ne v takšnem programu, kot je ta.